26. dan kamina, brat osel in tečna muha. Nedelja, 17. septembra 2017. V Sariji smo si izbrali krasen albergo. Lep, čist, toplo domač in dobro opremljen. Celo TV ima, da bomo zvečer lahko gledali zgodovinski finale naših košarkarjev. A ko ležim na postelji in pišem te vrstice, okoli mene tečno brni debela mesarska muha. Na živce mi gre, ker kvari moj navdih in rad bi jo počil, a se vsakokrat izmuzne in nadaljuje s svojim zoprnim brenčanjem. Pot od Tria Castilje do Sarije je prekrasna gozdna pot, kot iz pravljice, obraščena z mahom in praprotjo, pod mogočnimi hrasti in trdoživimi kostanji, pelje na okrebr, dokler ti oko ne počije na prostranih travnikih in smragdnih gričkih za njimi. Človek hodi z veseljem, kot bi letel na nevidnih krilih, tam zadaj, na obzorju, komaj 120 km daleč je še Santiago, potem pa pride neka tečna muha in ti pokvari želje in navdih in načrte. Sredi poti je kdo ve odkod name prišla nenadna onemoglost in pot je bilo treba končati že po borih 18 kilometrih. Na tej poti sem se naučil gledati in opaziti ter poslušati marsikaj. Dvigniti glavo in najti ptice vzdolž prometne ceste ter razumeti polže v svojem trudu. Danes pa sem na poti končno opazil in zaslišal tudi brata osla, kot mu je rekel sveti Frančišek. Moje pozabljeno in izmučeno telesce, ki je med mojimi popotovanji po notranjih deželah prenašalo težo vročine in mraza, dolgih dni in zgodnih jutr, je končno kriknilo, da potrebuje počitek in nekaj ljubezni. In to je lahko povedalo samo tako, da se je ustavilo. In to je jezik, ki mu rečemo bolečina ali bolezen. Ko so prišli iz hodnice, se je Jezus z Jakobom in Janezom takoj napotil v Simonovo in Andrejevo hišo. Simonova tašča je ležala, ker je bila vročična in brž so mu povedali o njej. Pristopil je, jo prijel za roko in jo vzdignil. Vročica jo je pustila in ona jim je stregla. Še en nauk, ki sem ga s svetim Jakobom deležen na tej poti. Podobno sem spoznal kakor on, da se bolezen zgodi, ker je prav tako in da se zgodi ob pravem času. Potem ta postane prostor približanja Boga. Telo ima vedno prav, če tudi je zaradi svojih potreb in omejitev večkrat tečna ovira načrtom in željam duha. Je pa prav zato čudovito učitelj počasnosti in zmernosti dveh vrlin, ki sem jih z bolečino na začetku že spoznal, a sem jih na poti, ko je šlo vedno bolje in hitreje, počasi pozabil. A brez njih se ne pride v Santiago, nikdar. Ne zato, ker se to ne bi dalo, ampak zato, ker Santiago ni kraj v Galiciji, je kraj na obzorju, do katerega je še dolgo, veliko daljša in težja pot. In jaz sem šele na začetku. Marija, nauči me poslušati sebe, svoje življenje, druge ljudi, Boga, ki mi govori po vsem tem. Veliko poslušati, ker to pomeni biti Jezusov učenec,
To pomeni pustiti besedo Bogu pred samim seboj, ker to pomeni razumeti, da te ima nekdo rad. Amen.